sedaj pa se vrnimo k prvi točki. Jesenski prvaki in nogometaši Domžal so tokrat doma pričakali novomeško Krko, katero so letos dvakrat že premagali. Domači še vedno brez danega gola v tem drugem delu prvenstva. Po zmagi proti Zavrču pa je Krka v prejšnjem krogu vendarle klonila v Celju, bilo je 2-1 za Grofe. Prva akcija že v drugi minuti, lepa kombinacija Domžalin, na koncu je prišlo do prekrška za 11 metrovko. Prekršek za domače in to je bila velika priložnost za dober začetek tekme za Domžale. K žogi je stopil novinec v tem drugem delu prvenstva Matic Črnic in bil natančen. V pravo smer je šel Mitrovič, ampak strel je bil premočan, preveč natančen. Bilo je 1-0 za domžalske nogometaše. Še na kombinacija Domžal do žoge je prišel Morel in našel strelca prvega gola. Matica Črnica, preigravanje tega nogometaša in strel, na koncu pa za las mimo vrat, to je bila dobra obramba Mitroviča. Še ena kombinacija domačih, to je bil zaključek od daleč Slobodana Vuka, tudi on je malenkost zgrešil. Po pritisku Domžal še ena priložnost, poskušal je Črnic z glavo, a tokrat stresel le prečko, ostalo je pri minimalni prednosti. Potem pa 38. minuta in kazen za zapravljene priložnosti, izjemen prosti strel in fantastično je meril Leo Ejub, ki je zabil pravi eurogol in izenačil na 1-1 še pred koncem prvega polčasa. Drugi polčas in prva akcija za Novomeščane, poskušal je Palič. Na pravem mestu pa je bil tokrat Vidmar, ki pravih težav ni imel. Še en poskus za Dolence, tokrat si je priboril žogo Velbek in je prišel do strela v daleč. Na pravem mestu Vidmar, ki je žogo uspel izbiti. Potem izjemno lepa akcija Domžal, to je bila kombinacija in skoraj da mat v treh potezah. Morel je že podal proti Vuku, ki je bil sam pred vrati, a tokrat je Slobodan Vuk grdo zgrešil. Podaja Krke pred vrata, poskušal je Perič, ki je imel lepo priložnost in poslal žogo visoko čez gol, nato pa še ena kombinacija za domače Domžale, žoga pred vrata in to je bil še en prekršek za 11 metrovko. Še ena velika priložnost za Domžale in še enkrat 11 metrovka, druga na tekmi. Tudi tokrat je žogi stopil Črnic in še enkrat bil izjemno natančen, pod prečko je udaril Črnic in zadel za 2-1. Veselje v Domžalah, domači navijači so slavili tale gol za prednost 2-1, ki je Krko pahnil iz imo težavan položaj. Do konca še tale prekršek Jake Ihbejša, ki je prejel še drugi rumeni karton in bil izključen. Zadnjih 7 minut je domžalska ekipa igrala z igralcem več. Takole še enkrat prekršek Ihbejše in Krka je samo z 10 nogometaši lovila izenačenje. Ni ga ujela, kajti domžalčani so imeli še eno priložnost, to je bil že poskus Eteroviča, ki si je lepo pripravil strel izkazal, pa se je Mitrovič, ki je tokrat rešil novomeška vrata. Na koncu Domžale Krka 2-1, še tretja zmaga proti temu tekmecu za domžalčane v letošnjem prvenstvu. Mislim, da smo mi dobro začeli to tekmo danes, hitro zadeli za 11 metrovke, tako da imeli večjo pa še žoger, bili smo boljši, več priložnosti kot Krka danes. Mislim, da so 3 točke zasluženo ostale doma. Kaj ne rečem, prvo počas, v bistvu prvih 20 minut smo rabili nekaj časa, da smo se skup zbrali. Ta hitr zadetek nam je nas je malo povlekel nazaj. Po 15-20 minutah smo se zbrali, smo začeli igrati napadalno, smo si upali, ustvarjali neke priložnosti, potem zadetek nam je dal samo zavest. V drugom počasu smo potem štartali tako, kot je treba in pokazali, da smo lahko na trg nasprotnik za vsakega. Škoda še drug penal, rdeč karton, škoda. Lahko bi se rekel, v bistvu še kakšno piko oziroma to 3, če ne bi se to zgodilo.